Živijo punce in pozdravljeni nazaj na moj kanal. Za danes sem jaz pripravila en tak luškan video in sicer, kot ste lahko iz naslova ugotovili, gre za 20 naključnih dejstev o meni in to so v bistvu stvari, ki jih o meni vejo samo moji najbližji. Jaz sem si v bistvu pripravila kar že seznam na telefonu, tako da bom kar začela s prvim. Ok, dejstvo številka 1. Imam arahnofobijo. To, če kdo ne ve, je strah pred pajki in je kar kriza pri meni, kadar vidim pajka oziroma če sem v istem prostoru, kakor je pajk, dobim napad panike in ni lepo za videti, histerično jokam, tresem se, težko diham, grozen mi je takrat in v bistvu me ponavadi fant ali pa oči rešta, tako da primeta pajka in ga vržeta v veci, potegneta vodo in smo s tem zaključili. Tako da ja, to je dejstvo številka 1. Dejstvo številka 2. V osnovni šoli sem imela neko obdobje, ko sem si ful rada spreminjala barvo las in dolžino las in v nekem trenutku sem ful sem hotela imeti v bistvu blond lase in mami me je doma na blond pobarvala in ven sem prišla oranžna, tako da ni bilo lepo za videti, definitivno je pa grozna frizura, ne bi jo hotela nikoli v lifeu več ponoviti. Ampak najbolj grozen mi je bilo pa takrat to, da sem dobila v šoli komentar od enega sošolca oziroma iz paralelke je bil en fant, ki je komentiral mojo frizuro in je v bistvu rekel, da kako si upam iti iz hiše oziroma kako si upam priti v šolo brez rute na glavi oziroma kape, da pač zakrijem to polomijo na glavi. Dejstvo številka 3. Moje pravo ime oziroma priimek ni Katja Španka, ampak Katja Španja in Španka se je v bistvu razvil iz mene totalne zajebancije. Sestra si je dala na Instagramu pač za profil, ime profila, ime pa Španka. Jaz pa nisem vedela, kaj naj si dam in mi je ona rekla, daj si isto, ko imam jaz, tam pač si daj svoje ime v spredi, tako da sem si pač naredila Katja Španka. Potem pa v bistvu, ko sem spoznala to mojo zdajšnjo najboljšo prijateljico, se je ona nekako odločila, da me ne bo klicala Španja, ampak Španka in vsi pri njej doma so me začeli klicati Španka. Tako da nekako sem se navadila na to in zdaj mi je v bistvu ful, ko mi kdo reče, kje si Katja Španka? Ja. Dejstvo številka 4. Z mojim fantom Klemnom sva skupaj že od mojega 16. leta in letos sva praznovali v bistvu 7 let najine zveze. In dostikrat nama pravijo, da sva high school sweethearts in v bistvu jaz ful rada mislim, da to sva, zato ker se res vidim z njim do konca življenja. Dejstvo številka 5. Obsedena sem z mačkami in to v taki meri, da bi komot imela doma ene 5, 6, 7 mačk, tako realno gledane. Ne bom rekla 50, ker to vsi vemo, da je tako že malo hardcore, ampak dejansko enih 5 mačk, 6 bi pa komot imela. In zdaj, ko sva v fazi selitve s Klemnom, ga nekako pripravljam na to, da bova posvojila 2 mucka iz zavetišča. Tako da, Klemen, če to gledaš, be ready. Dejstvo številka 6. Ko sem bila majhna, sem v bistvu hotela postati forenzik oziroma vohun. Ok, kaj je naprej? Dejstvo številka 7. Bom spustila roke, ker mi bo itak malo prstov zmanjkalo, tako da dejstvo številka 7. Ne maram zamujanja in rajš sem na lokaciji 10 minut prej pred dogovorjenim časom, kakor pa da bi zamudila. Dejstvo številka 8. To bojo videli vsi tisti, ki me osebno poznajo in sicer to je tale zadeva tukaj. Vedno nosim gumico na desnem zapestju in to je v bistvu edina zadeva, ki jo imam na svojih zapestjih. Ne moram oziroma ne maram nositi zapestenc in ostalega nakita na rokah. To je pa v bistvu edina zadeva, ki jo vam vedno gor in se počutim zgubljeno brez nje. Ok, dejstvo številka 9. Moj uradni naziv je univerzitetni diplomirani ekonomist, drugače sem pa make-up artist in se s tem ukvarjam zdaj že 2 leti. Dejstvo številka 10. Obsedena sem z gledanjem YouTube videov in to je v bistvu meni na nek način sprostitev in nadomestek televizije zadnje čase. Dejstvo številka 11. Včasih nisem rada uporabljala planerjev, vsaj ne v osnovni pa srednji šoli, mislim tudi, da na faksu nisem rada tega uporabljala, ampak zdaj je pa zgodba majčkeno drugačna in sem brez mojega planerja čisto zgubljena, ne vem, kje se me glava drži in če ga nimam pri sebi, sem kak ura brez glave.
Dejstvo številka 12. Od nekdaj najrajši igram igrice z avti in po moje je to tudi malo povezan s tem, da ful rada vozim avto in uživam v vožnji z njim. Dejstvo številka 13. S bratom imava na isti dan rojstni dan, to je 13. avgust in jaz sem se rodila na soboto, on se je rodil na petek. In ker je meni petek 13. en tak ful hud dan, ne vem, že od nekdaj ga pač imam rada, sem se dolgo časa delala, da sem se jaz rodila na petek 13. in on na soboto, ampak mi je mami hitro razjasnila zadeve in pač rekla, ne, Katja, ti si se na soboto rodila, nehi glumit. Dejstvo številka 14. Sovražim grozljivke, obožujem komedije in noben, ampak res noben me ne more zvesti v kino gledati grozljivko. Pač ni šans. Dejstvo številka 15. Ne maram, oziroma rajš sovražim zvok pokanja balončkov s čigumijom in pa žvečanja hrane ful na glas, tako da se sliši 2 metra stran. Enostavno je to meni tako, kakor če bi nekdo potegnil skredo po tabli ali pa z vilico, nožem, priborom po krožniku. Krkocine mi grejo po koncu, ker sam pomislim na to. Ok, kaj imamo naprej? Dejstvo številka 16. Trenutno imam obdobje, ko za večerjo najrajši jem zeleno solato z veliko koruze in vem, vsi mi govorijo, ja, koruza ni dobra zvečer, ogljikovi hidrati, bla bla bla. Lej, mene zanima, meni je to dobro, trenutno mi to ustreza, ne redim se, ne hujšam kaj veliko, ker to niti ni moj cilj, ampak enostavno mi paše jesti zeleno solato z veliko koruze. Dejstvo številka 17. Vedno nosim spodnje majice obrnjene okoli, zaradi tega, ker me preveč motijo te listki, ki so ob strani in ne glede na to, jih odstrižem ali ne, vedno me bo to praskal in pač enostavno ne maram tega feelinga na koži, tako da jih enostavno obrnem okoli. Dejstvo številka 18. Sem ful velika fanica Beyoncé in komaj čakam, da bo naredila naslednjo turnejo, da jo grem lahko pogledati na koncert. Ok, dejstvo številka 19. Ne maram pokanja petard, ognjemeta in poka šampanca. Enostavno mi ta zvok ni najbolj pri srcu. Kadar se to okoli mene dogaja, si ponavadi vedno zamašim ušesa in ja, pri 23 si dejansko še držim ušesa, kadar je ognjemet, se odpira šampanc ali pa kdorkoli poka petarde. Ok, dejstvo številka 20. To je ena taka hitra zgodbica o tem, kako sem se navdušila nad make-upom. Bile sva sestro na morju, šle sva se neki fotkat in ugotovile sva, da pač na sliki zgleda, da jaz ne bi imela nič make-upa gor. In kaj sva naredile? Dodajale sva mi make-up na obraz, temnile in pač dodajale še dodatne količine, dokler ni na sliki izgledalo dobro. In takrat sem jaz v bistvu dojela, kaj vse je treba vedeti pač pri make-upu, da dobro izpade in sestra je bila v bistvu glavni krivc, da sem se jaz pol naknadno podala v te vode. Evo, punce, prišle smo do konca 20 dejstev o meni in upam, da so vam bila zanimiva. Če imate še kakšno tako vprašanje zame, dajte mi ga v spodaj v komentarjih pustiti. In pa preden zaključim, da ne pozabim, če bi kera želela videti tale make-up tutorial oziroma tale make-up v tutorialu, dajte mi tudi to v spodaj v komentar napisati, zato da se ga lotim čim prej posnet. In ja, to je to za ta video, se vidimo v naslednjem. Čau! Evo, vidite, zakaj je dobro imeti vedno gumico pa roki? Tole! Ok, dejstvo številka 20. Prišli smo do konca. Kako sem se jaz... Pisnotela si je. Z bratom imava na isti dan rojstni dan, to je petek 13. Ne, a vidiš, zdaj že spet verjamem v to, da sem se rodila na petek 13. Zamor. Dejstvo številka 6. A jaz sploh še znam govoriti. Moj Kleman, moj Kleman. Zdajle sem v zihar fulkovca, ko to vesnim.